Lepo pozdravljeni vsi in dobrodošli v prvi epizodi Botcraft Recapa v tretji sezoni na serverju. S to sezono smo začeli 20.6. in prvi mesec je potekal naravnost odlično. Skupaj nas je to sezono na serverju kar 18, poleg igralcev iz sezone 2 pa so se nam pridružili še Lanifix, Blaž Markel, Ulti, Motex, Primc, Tamli, Wafelček, Zvet, Misterium in Swaz. Koncept recapov se ne bo spreminjal. Začeli bomo na trgovinskem otoku, nadaljevali bomo z gradnjami novih članov, za njimi pa še s tistimi, ki smo jih zgradili igralci, ki smo ustvarjali že v Botcraft sezoni 2, ob koncu pa bomo pokazali tudi skupne projekte, ki smo jih izvedli v vsakem mesecu. Za več vsebin se ne pozabite naročiti na moj kanal, prav tako pa lajkajte video, če vam bo všeč in ga delite naprej. Za začetek bomo skočili na trgovinski otok in si pogledali začetke trgovin na njem. V tej sezoni si mora vsak posameznik, preden lahko zgradi trgovino, najprej kupiti oziroma rezervirati ozemlje na trgovinskem območju. Kot prvo je Swaz na otoku zgradil trgovino s hrano, kjer je prodajal vse, od tort, mesa, pa tudi do sporno najboljše hrane v Minecraftu, torej zlatih korenčkov. Zatem sem jaz zgradil trgovino z začaranimi knjigami, ki so v začetkih vsakega Minecraft sveta zelo pomembne. Lanifix je v bližnji hrib ukopal trgovino z enderperli, v kateri prodaja tudi dostop za uporabo njegove Enderman XP farme. Zvet je na vrhu hriba nekoliko južneje postavil trgovino z voskom, medom in ostalimi čebeljimi pridelki, poleg nje pa še trgovino z naravnimi kristali, v kateri prodaja Amethyst. Markel je zgradil svojo prvo trgovino, ki je prodajala več vrst lesa, kasneje pa je dobila še nadgradnjo, saj je v ponudbo vključil tudi nekaj raket, blaze rodov in podobnih stvari. Poleg tega je naredil tudi trgovino s Potioni, kjer prodaja različne napoje, ki jih je dobil med endbustanjem ali pa jih je pripravil doma. Tudi Swaz se ta mesec ni ustavil le pri eni trgovini, temveč je zgradil tudi trgovino z nederitom, ki je bila zelo uspešna, saj je imela veliko zaloge, pa tudi potreba po nederitu je bila v tem mesecu logično zelo velika, saj je vsak iskal čim prejšnjo nadgradnjo za vso svojo opremo. Skupaj s Swazom sva zgradila tudi trgovino z raketami, on je postavil trgovino samo, jaz pa sem dostavil zalogo. Motex je postavil trgovino s surovinami, v kateri prodaja različne vrste kamnin, od navadnega kamna, deep slata, pa do okrasnih kamnov, kot so andesite, granit ali diorit. Denko je postavil majhno stojnico z raketami, ki ji je kasneje dodal tudi zalogo prodajnih shulker boxov. Lanifix je postavil še redstone shop, v katerem prodaja tudi premog, zgrajen pa je na podobnem principu kot njegov enchop in sicer tako, da je naredil podaljšano jamo iz obstoječega hriba. Zatem pa je na trgovinski otok prišla ogromna novost in sicer člani Global Worksa smo združili moči in postavili ogromni trgovinski center GTC, torej Global Works trgovinski center, ki sicer še ni povsem končan, je pa že dovolj funkcionalen, da smo vanj predstavili naše samostojne trgovine, torej do takrat zgrajene trgovine s hrano, nederitom, raketami in pa začaranimi knjigami. Soft je prav ta namen zgradil velik žerjav, ki je pomagal pri predstavljanju nederite trgovine, zagotovo pa ga bomo uporabili še za nadaljno gradnjo našega trgovinskega centra. Poleg teh trgovin smo zgradili še dosti novih, Tamli je zgradil trgovino s terakoto, ki je imal okoli svoje začetne baze ogromno, Soft je zgradil trgovino z endrodi in svetilkami, Urbanus je postavil trgovino s TNT-jem, jaz pa sem zgradil še trgovino z slimom, ironom, ki sem ga dobil pri Tamliju, in pa trgovino z bone bloki iz moje mob farme. S Swazovo pomočjo sva zgradila tudi trgovino z enchantanimi elytrami v tem GTC-ju. Za samo en mesec igranja je postavljeno že veliko trgovin, verjamem pa, da lahko tudi v prihodnjih mesecih pričakujemo znaten napredek. Sedaj pa si poglejmo gradnje igralcev in razvoj njihovih baz. Lan se je v tej sezoni pozicioniral v puščavo. Začel je poleg puščavskega villagea, kjer je zgradil svojo začetno bazo v istem stilu. Notranjost je dekoriral in postavil storage sistem za iteme, ki jih uporablja. Na vrhu začetne baze ima pripravljen tudi prostor, da svojo hišo razširi v še eno nadstropje. Poleg hiše je postavil tudi nasad sladkornega trsa. Markel je začetno bazo začel graditi v savani, nekoliko južne od Lanifixa. Zgradil je malo hiško pred začetno bazo, v kateri ima storage room, poleg nje pa še bazen za AFK Fishing.
Zgradil je dosti začetnih farm, polavtomatsko farmo korenja, avtomatsko farmo bučin melon ter avtomatsko farmo kaktusov. Na prostoru njegove baze je postavil tudi beacon. Naredil je manjši villager breeder in trading hall. Večji del svoje trenutne baze je postavil na vrhu hriba in sicer grad z obzidjem, v notranjosti pa zgradil več dekoriranih hiš, v katerih ima enchanting setup in podobno, med njimi pa tudi okrasne poti. V nederju je zgradil tudi blaze spawner farmo, do katere lahko vsak kupi dostop in jo uporablja kot XP farmo zase, ter gold farmo na nether strehi. Mysterium se je to sezono postavil na rob džungle, kjer je zgradil dva builda, ki predstavljate njegovo začetno bazo. V notranjosti ima storage sistem in prostor za enchantanje. Zgradil je tudi nekaj farm, med drugim creeper farmo nad oddaljenim morjem, iron farmo na svojem industrijskem območju in pa villager trading hišo. Motex je svojo prvo hišo zgradil v zimskem biomu poleg ledenih konic, začel je graditi tudi velik avtomatski storage sistem in ga tudi dokončal, a ga zatem delno porušil in prestavil, saj se je kasneje odločil, da želi zamenjati območje svoje baze in se tako preselil v Taigo, kjer je zgradil še večjo in še lepšo začetno hišo, ki je popolnoma opremljena. Blizu je postavil tudi hiško za svoje konje. Pri postavljanju farm in trgovin se je pridružil Denkotu v njegovem Denkorpu. Primc je to sezono začel s speedrunom, ki pa mu je večkrat spodletel, saj je ogromno krat umrl, poleg tega pa mu tudi ni uspelo pridobiti pomembnih Minecraft stvari oziroma advancementov pred ostalimi. Svojo bazo je postavil na rob savane, blizu Vafelčkove začetne baze, a jo bo moral kmalu prestaviti nazaj na območje, ki si ga je za to izbral. Naslednji je Swaz, ki v tej sezoni gradil staro kitajskem slogu. Zgradil je super začetno hišo, opremljeno storage sistemom in vsemi potrebnimi dekoracijami, poleg tega pa zgradil tudi spider farmo iz spawnerja, manjši villager breeder in avtomatsko farmo buč, avtomatsko sugarcane farmo na Global Works industrijskem območju ter projekt Ship Island, kjer ima ogromno ovc, od katerih dobiva veliko volne. Tamli je svojo začetno bazo postavil sredi Badlands bioma, saj se je odločil, da bo gradil v Wild West stilu. V nederju je zgradil začetno gold farmo, kjer lahko na hitro ubija zombi pigline. Zgradil je tudi iron farmo, ki zalaga istoimensko trgovino v GTC-ju. Sredi oceana, blizu Global Works industrijskega območja, katerega del je tudi Tamli, je zgradil veliko red farmo, iz katere dobiva veliko totemov nesmrtnosti, emeraldov in ostalih stvari, ki se na to naprej uporabljajo za trgovanje z villagerji. Vafelček je svojo začetno bazo postavil sredi goste bambus džungle in jo izdatno dekoriral. V sami bazi je postavil storage sistem in ostalo opremo, ki sodi zraven. Zvet je svojo začetno bazo gradil na osnovi barne kombinacije več kamnov sredi plains bioma. Zraven ima tudi živali v ogradah, pod bazo pa še začetno spider farmo za pridelavo vrvic in XP-ja. Ulti to sezono gradi v stilu industrijske revolucije v novem veku. Ima lepo začetno bazo v Plains biomu, na svoji industrijski coni pa je zgradil veliko iron farm, ki jih je skupaj povezal za lažji transport dropov. Ima tudi villager breeder, da lahko z vaščani trguje, manjši avtomatski smelter, avtomatsko farmo kapnikov, slime farmo in XP farmo okoli spawnerja. Soft se je odločil graditi v piratski temi, v kateri je tudi zgradil svojo veliko začetno bazo, ki ni sestavljena le iz osnovne hiše, temveč iz tudi manjšega trga, okrašenih potk, piratske gostilne in ogromno preoblikovanega terena na njegovem otoku. Znotraj tega kompleksa ima enchanting sobo in seveda začetni storage sistem. Okoli trga ima naravno farmo pšenice. V bližini je zgradil skeleton grinder za pridobivanje XP-ja, poleg tega pa je na end portalu, ki je praktično pod njegovim otokom, zgradil avtomatsko farmo oziroma duplikator senda in gravela, ki s tem zalaga praktično vse na serverju. Urbanus je svojo začetno bazo vklopil v velik klif v bližini džungle in jo spremenil z vsemi potrebnimi stvarmi. Kot dosti ostalih je zgradil tudi začetni skeleton grinder. Poleg tega je sredi morja zgradil creeper in spider farmo, podobno moji iz prejšnje sezone, ki je naravnost ogromna. V puščavi je zgradil tudi začetni villager breeder in farmo melon in buč, da lahko trguje s farmer villagerji. The King Giga je zgradil svojo začetno bazo v močvirju in sicer leseno kolibo, ki je osnovno opremljena. Na industrijski Sony je zgradil avtomatski farmi sugarcana in bambusa na osnovi observerjev, poleg tega pa sta skupaj z Mysteriumom zgradila še avtomatski smelter. Vidus se je to sezono lotil nekakšnega faction base-a, saj si ni izbral nobene posebne teme za gradnjo. V okviru te baze je zgradil 4 zelo visoke cobblestone stene, znotraj pa začetno hišo. Aljažek bo to sezono gradil zelo futuristično, a za začetek se je odločil narediti opremljeno začetno hišo v srednjeveškem stilu. Poleg nje ima tudi nekakšno jamo za svoje živali.
Denkova začetna baza je to sezono kar v jami, v savani, kjer se je tudi naselil. V njej ima storage sistem in poseben urejen prostor za enchanting, na svoji industrijski coni pa je postavil standardno mob farmo, poleg nje pa še avtomatsko sugarcane farmo in avtomatski smelter sistem. Uspel si je tudi že pridobiti beacon, ki ga je postavil na osnovi iz emeraldov. Svojo korporacijo Denkorp je razširil z novimi člani in sicer Vafelčkom in Motexom. Za konec pa še poglejmo, kaj sem ustvarjal jaz. Poleg številnih trgovin sem se najprej odpravil na Android, zatem pa postavil svojo začetno bazo v stilu iz antične Grščije. Ima notranje dvorišče, storage sistem in navadni smelter z veliko pečicami. Na industrijski coni Global Worksa sem postavil General Mob Farmo, ki zalaga precej trgovin, poleg nje pa tudi Slime Farmo iz dveh združenih Slime Chunkov. V svojo korporacijo Global Works, ki sem jo prenesel iz prejšnje sezone, sem povabil še dosti drugih botcrafterjev, in sicer Swaza, Tamlija, Softa, Urbanusa in Aljaška. Ob koncu meseca smo skupaj tudi izsušili podvodni tempel, iz katerega bo nastala Guardian Farma, a ta projekt še ni povsem zaključen. Poleg vseh že naštetih graden in projektov, smo se botcrafteri skupaj lotili še enega skupnega. In sicer zgradili smo Nether Hub in povezali vse glavne portale do naših baz med sabo in do trgovinskega otoka, ki je center tega huba. Vsak izmed nas je zgradil dekoriran portal, ta je na primer Swazov ali pa Marklov, Denkova industrijska cona, Tamlijev, Žigov, Softov, trgovinski, moj in še več bi se jih lahko našlo. Morda bomo v prihajajočih mesecih dekoracije še malo izboljšali, predvsem na povezovalnih poteh. Tu pa bi danes tudi končali epizodo tega recapa. Ob koncu lahko v komentarje napišete, katera začetna baza, ki smo jo danes pokazali, se vam je zdela najboljša oziroma najlepša. Za več vsebin se seveda ne pozabite naročiti na kanal, če pa vam je bil video všeč, pa stisnite še like. Se vidimo prihodnič in uživajte.